Prebudili smo se v lepo sončno zasneženo jutro. V slabem vremenu se virus počasneje širi, pa vendar to ne pomeni, da še naprej ne ravnamo samozaščitniško. Še vedno velja, da če ni potrebno, ne hodite po opravkih in se ne izpostavljate potencialni okužbi. V teh dneh je čas, ko se izplačujejo pokojnine, zato je tole sporočilo namenjeno zlasti upokojencem. Res je danes izplačilni dan, vendar odkar nam korona kroji dneve in življenja, nič več ni tako, kot je včasih bilo. Zato vse upokojence pozivamo, da ne hodijo na pošto ali banko, če to zares ni potrebno. Zlasti se izogibajte obiskom zaprtih prostorov, če pa že odidete na pošto ali v trgovino, uporabite zaščitno masko, lahko tudi ruto ali šal. Pošte v Mojstrani, Kranjski Gori in v Ratečah obratujejo po spremenjenem delovnem času, ki je naveden na spletni strani Pošte Slovenije. Ker se v času epidemije povečuje potreba po psihosocialni pomoči prebivalcem, je Zdravstveni dom Jesenice na pobudo Nacionalnega inštituta za javno zdravje omogočil psihološko svetovanje po telefonu. Pogovori potekajo preko telefona vsak delovni dan od 7. ure zjutraj do 14. ure popoldan. Pokličete jih lahko na telefonsko številko 04 5868 127. V primeru zasedene linije ali izven delovnega časa lahko na elektronski naslov alenka.rant@zd-jesenice.si sporočite vašo telefonsko številko s pripisom, da si želite pogovor s psihologinjo. Turizem Kranjska Gora in občina Kranjska Gora sta ves pretekli teden tesno sodelovala pri pripravi predlogov za sprejetje ukrepov interventnega zakona. V skupini, ki jo sestavljajo tudi občine skupnosti Julijske Alpe, sta sodelovali tudi Eva Štravs-Podlogar iz MGRT in članica svetovalne ekipe Ema Pogačar. Pripravili so nabor 22 predlogov, od katerih je bilo 18 upoštevanih. Vsi predlogi so izhajali iz opravljene ankete, ki so jo izvedli v začetku meseca marca. Danes se pričnejo priprave na sprejetje druge faze ukrepov, le-ti bodo namenjeni neposredno turističnemu gospodarstvu. Ukolikor imate kakršenkoli predlog, vas prosim, da ga naslovite na mail blaž.weber@kranjska-gora.eu. Pomembno je, da v teh kriznih časih podpremo naše lokalne ponudnike z nakupom lokalnih izdelkov. Seznam, na katerega se vsak dan znova pridružujejo novi lokalni ponudniki, je objavljen na spletni strani Turizma Kranjska Gora pod zavihkom Novice lokalno s kavča. Medtem ko je država kot ukrep za zajezitev koronavirusa z odlokom prepovedala poslovanje gostinskih lokalov, še vedno dovoljuje dostavo hrane na dom. V naši občini trenutno dostavo pripravljene hrane na dom omogočata dva ponudnika, in sicer picerija Špajza na Dovjem in Marko Miklavčič. Ukolikor pa ste se v času karantene željni naučiti novih kuharskih spretnosti, vas vabimo, da se v soboto ob 12. uri na Facebook profilu Kranjske Gore pridružite Mojci in Mihu Samotorčanu iz Brunarice Kosobrin, ko boste iz svoje domače kuhinje z nami delila recepte za domače dobrote. Veseli smo, da je akcija, ki smo jo poimenovali S kavča, bila tako lepo sprejeta med ljudmi. Poleg koncertov s kavča, ki so na sporedu vsak ponedeljek, sredo in petek ob 20:15, vas vabimo, da se nam pridružite vsako soboto na party s kavča, ko bodo znani slovenski DJ-ji vrteli vsem dobro poznane uspešnice iz sveta popularne in elektronske glasbe. Koncerte in party s kavča lahko spremljate na Facebook strani Koncerti s kavča, na portalu 24ur.com, ATM TV in drugih lokalnih televizijskih in radijskih programih. To so bila dnevna obvestila. Hvala, ker ostajate doma in spremljajte nas še naprej.